Multipraktiki. To so definitivno mašine, ki so skonstruirane tako kvalitetno, da veljajo kar za eno starejših mašin v naših gospodinjstvih. Multipraktiki uporabljajo za svoj pogon bodisi reduktor, ki se z leti izsuši, ali pa jermen, ki z leti preperi in potem ga utrga. In kaj se zgodi? A vidite? No action! Po vsej verjetnosti je utrgan jermen. Kako se to popravi, da bo mašinca nam spet dobro mlela seklala? Grem kar pokazati. Pred popravilom vsake mašince potegnemo kabel iz električne napeljave. Popravila multipraktika se lotimo takole. Stvari, ki ne spadajo v šraufarijo, se vzamejo v stran. Pri multipraktikih je tako, recimo pri tem dotičnem, kaj so ravni vijaki. Bomo vzeli torej en ravni izvijač, šrojfenciger. In ponavadi se vijaki skrivajo v tehle gumicah, ki povzročajo, v bistvu, ki skrbijo za to, da mašina ne drsi med uporabo. In če damo mi takle noter izvijač, jih lažje potegnemo ven. Aha, sem rekel, da se tu noter skrivajo. Takle. In potem se ti vijaki odvijajo. Načeloma je to dost podobno pri vseh aparatih, odvisno od proizvajalca, ali je torx, ali je križen, ali je ravn. Sistem je isti. Evo, vijake smo odvili. Je pa včasih tudi lahko srečen dan in se ugotovi, da jermen sploh ni strgan, ampak ga je vrglo dol. No, zakaj pa to naredi? No, to ne naredi. Aha. Ja, verjetno je tudi tako je z jermeni, tako da se z leti tudi raztegnejo, ne samo preperijo, ker ta zgleda drugače dokaj zdrav. In po vsej verjetnosti ga je vrgel dol, ko se je kako testo delal, motor v bistvu grabi, jermenica grabi in če je preveč napora, to lepo takle potem zleze dol. Torej, tale jermen bomo samo našpanali. Aha, je pa še nekaj. Kljub temu, da je ta mašina z 80-ih, torej je res že pravi veteran, se da takšne jermene dobiti v trgovini, ki je prav specializirana za prodajo jermenov. Ponavadi imajo v kombinaciji tudi ležaje in podobno. Skratka, najboljše je, da z strganim jermenom, dotrajanim, gremo v to trgovino in pomembna je torej dolžina in pa tudi kakšen razmak je med samimi zobniki, ker je to tak jermen. Je pa tudi pomembno, recimo tale je tak narejen, da ima pa malo bolj debele zobke na samem jermenu in je res zelo, zelo pomembno, kak jermen se kupi. Mogoče za primerjavo. Tako. Na jermenu piše dolžina, pri enih celo znamka. Skratka, če se jermen takle prinese v trgovino, bojo točno vedeli, kaj vam morajo dati. Tako. Tale bo ta prav. Pri nastavitvi jermena velja, tukaj tale mašinca ima 4 vijake, ki držijo motor, da se lahko zateznost jermena nastavlja, kar je super. Vijak se narahlo popusti, ne preveč. Tako. Tako. Toliko, da motor na nosilcu postane
premičen. Pa zdaj, ko ga imamo že glih narazen, kaj mislite, da bom naredil? Podmazal ga bom. Ti motori pri multipraktikih imajo puše, ponavadi tu spodaj pride vlaga iz tega pogona od tekočine noter in je fajn, če mu prvošimo čisten mal olja. Pazimo pa le, da to ne naredimo po zobčniku, torej po sami jermenici, ampak da to res steče spodaj. Evo. Še tako malo z rotorjem gor dol. Zdaj pa jermen na ta veliko jermenico. Tukaj gor. In pogledamo zateznost. Načeloma pri teh jermenih, če je preveč na trdo napet, ne velja. Dovolj je, da si ga takole s palcem, odvisno levičari, desničari, držimo in zategnemo vsaj 2 vijaka, da se motor fiksira. Tako. Ena takšna zateznost velja, torej, da je vseeno še malo upogljiv, vendar ne preveč. Evo, pokrov se vrne. Ne smemo pozabiti na nogice. Če smo OCD, se tudi lahko očistijo. Tako. To moramo tudi takoj probati. No, tale bo še velik zmiksal, seklal, zagneto. Skratka, to je to. To je, kako se nastavi oziroma popravi, zamenja jermen. Imajo bolj skompliciranih, bolj spedenanih mašinah, modernih, pa velja takole. Torej, spet posodo vse, kar se rabi, se vzame v stran. Tule noter je en vijak, ki sem ga že prej spretno vzel ven. Kakšen je pa tule? Križni. Tole je ena plata gor, pač to je multipraktik, ki je pri nas dosti popularen in ima tehenco gor na sebi, torej tu smo nežni s tem žičkam. Ker kaj bomo naredili? Ne bomo preveč komplicirali, pa nekaj po njemu šarali, ampak bomo podmazali sam reduktor. Tukaj imam 3 drobne vijake, križne. In ti držijo tole ploščico. Aha, evo. V kateri je noter puša, distančni obročki in ti pridejo gor na plastični reduktor. Oziroma, pardon, na plastični zobnik. Tukaj je železen polž. Z leti se to posuši, ko mi delamo težke stvari, težka testa. Če ni to dosti podmazan, se to suši, greje in potem ta zobnik odpove in pa je šla dobra mašina. No, če jo takle podmažemo, se to ne zgodi. Pri podmazovanju velja, če se kupuje mast, uporabimo mast, ki je namenjena podmazovanju takšnih pogonov. V tem primeru je to tudi plastični zobnik, ne pomembno kakšna je. V specializiranih trgovinah točno vedo, kakšno mast vam je treba dati. Samo obrazložite jim situacijo. Tukaj tako se tole vrti, s prstom bogato namažemo
polž in vrtimo zobnik, tako ga bo lepo nabrali, točno tam, kjer je najbolj pomembno. Tukaj nič biti stisnjen z mastjo. Mašina vam bo hvaležna. Mislim, da je to. Ne smemo pa niti pozabiti na tole os, akso in na to pušo, da se tudi to dobro namaže. Samo tako bo mašinca res delala popolno. Takole. Ko smo vse skupaj podmazali, se to vrne. Ne pozabiti na tele obročke, to so zelo pomembni, da bo mašina delala pravilno. In vse skupaj vrnemo v prvotno pozicijo, velja obratni vrstni red sestavljanja in to je vsa umetnost. Tako, se dobro not usedli. Kadar imamo kakšne puše in potem te osi, je pomembno, da v intervalih zategujemo vijake, da se vse skupaj lepo ravno usede v ležišče. Tako. Še tole gor. Evo ga. Deluje kot prvi dan. Kaj lahko malo masti naredi. Multipraktiki so res take enostavne mašince za popravljati, torej za samo vzdrževanje. Je pa tudi tako, kar velikrat pozabimo meniti, če nismo sigurni, ko nekaj razstavljamo, telefon, fotoaparat vedno pride prav in lahko reši situacijo, ko nismo sigurni, kam kak šravf paše. To se hitro naredi. Je pa tako, od orodja, od izvijačev, da mi vzamemo lahko spodnje v hiši dol, da pridemo do jermena in to je odvisno, kak multipraktik je v gospodinstvu. Pri meni je to bil križni izvijač, ravni izvijač, takle ta majhni izvijač, ploščat pa vedno pride prav za kaj ven vzeti, torej nadomesten prst, da si ne poškodujemo rok, super zadevca. Za podmazovanje, torej puše na motorju, industrijsko olje, strojno olje, in za podmazovanje reduktorja, zobnika, industrijska mast. To je pa vsa umetnost, kako se lahko doma porihta multipraktik. Multipraktik, če se da popraviti. Itak, da se ga da. Se vam je dopadel video, ne? No. Ker vse tako radi lajkamo in komentiramo, ste seveda vabljeni tudi k temu, prisrčno ste vabljeni tudi k deljenju in pa da se mi slučajno niste pozabili naročiti na naš YouTube kanal. Za konkretna vprašanja smo vam na voljo na Facebookovi strani Kam ste stari, kjer vam bomo serviserji rade volje priskočili na pomoč. Če se vam kje zalomi in prije teta panika na obisk, hitro skočite na našo spletno stran www.zeos.si, kjer najdete seznam ta dobrih serviserjev v Sloveniji.
Vam pa povem, da se vam res splača slediti tudi našim preostalim akcijam na Facebookovi strani Šesno poraben, ker saj veste, itak, da se da.